Napisi iz sobotne revije Golov se še niso polegli, večina udeležencev dvoboja z Litexom je dobila prosto popovdne, toda nogometni stroj v vijoličastem ali rumenem deluje brezhibno ne glede na sestavo. V začetni enajsterici je v nedeljo ostal le Mezga, saj mu zaradi vmesne bolezni primankuje tekmovalnih minut. Črnic je zaradi obnovitve poškodbe meniskusa moral odpotovati domov na operativni poseg, zaradi poškodb pa niso igrali Fajč, Mejač in Šuler. Zasedba je bila spremenjena, igralne zamisli ostajajo enotne. Želelo se je narekovati ritem igre, z žogo v posesti in kombinatornost v navezi z gibljivostjo je pomenila previsoko oviro za tekmece, ki so prvi prišli do obetavne situacije, na to pa ostali v podrejenem položaju. Ustavil jih je Cotman z dvema obrambama v eni akciji, vmes je še odločno vskočil v blok tudi Živko. Da bo obramba Gruzicev na velikih preizkušnjah, je nakazal Sirk. Na to pa prvi najtrenutek tekme z izjemnim golom nadomestnega kapetana. V daljši akciji so sodelovali Trajkovski, Cvijanović, Mezga, še enkrat Cvijanović in Vršič. Ko si je poskušal priboriti položaj za udarec, mu je branilec tekmeca odbil žogo, a le do Mertlja, ki je silovit in dobro odmerjenim projektilom, razparal gruzijsko mrežo. Z vodstvom do dodatnega zagona naslednjo priložnost ta hitro pripravila Zahović in Sirk, ki je v podaji soigralcev v konici napada pritekel do soočenja z vratarjem, toda še Kriladze je ustavil njegov prodor. Ni pa mogel preprečiti novega vrhunca prvega polčasa v akciji visoke tehnične dovršenosti, ki se je začela s preigravanjem Cvijanovića, nadaljevala pri Mezgi, njegovem sodelovanju s Trajkovskim. Ob nizu mariborskih podaj nogometaši tretje najboljše ekipe v Gruziji, ki so v tej evropski sezoni izločili splitski Hajduk in izpadli šele od dunajskega Rapida, niso mogli do žoge. Cvijanović po umestni kombinaciji z Vršičem v vlogi asistenta, Luka Zahović pa je učinkovito dokončal napad z udarcem z obrata za 2-0. Tik pred odmorom je gruzijski vratar še z enim uspešnim posredovanjem preprečil zaostanek 3 golov. Uspel je odbiti Cvijanovića. Ante Šimundža je v polčasu posegel po eni menjavi na mesto Mezge v zvezno vrsto Hotić. In po umestnem prostem strelu za Dila Gori, ko se je po udarcu Koškadzeja žoga od Mertlja v obrambnem zidu odbila v prečko, je prav Hotić poskrbel za povišanje vodstva. Po novi izjemni akciji Mertelj je spravil žogo do Stojanovića, ta je izmenjal mojstrsko dvojno podajo z Vršičem, potem pa všel po desni strani, podal je kazenski prostor in Hotić je brez obotavljanja zabil žogo v mrežo za revijo upov slovenskega prvaka v polnem izrazu. V 59. minuti se je po podaji Cvijanovića Zahović spretno otresel spremstva, toda še Kriladze mu je obranil udarec.
po naslednjem preigravanju Zahoviča bi 3 minute kasneje lahko dočakali tudi kazenski strel, vendar se lokalni sodnik ob posredovanju Tomašvilija ni oglasil. Nič pa ni moglo spremeniti skupnega vtisa, ostalo je pri prevladi in večji ustvarjalnosti mariborskega moštva. V končnici se je ob usmerjanju izkušenejših soigralcev izšlo še s predstavitvijo preostalih mladincev, Hajriča in Vujčiča. Vsi so bili del uspešnega mozaika. Kako je biti kapetan obetavnim mladeničem, je pojasnil Aleš Mertelj. Lepo je bilo tudi igrati z nekoliko mladimi močmi, kateri potrebujejo tudi takšne preizkušnje, da vidijo, kako se igra na tem nivoju. Zato smo tukaj, da si pomagamo drug drugemu, da napredujemo z dneva dan, da si pomagamo, da jim dajemo tudi mi starejši neke svoje izkušnje. Vsaka tekma prinese neka določena spoznanja in tako bodo le rasli kot igralci in kot osebe in tako bo tudi rasel naš klub in tudi naša igra bo vedno boljša. Za vsak mladi, ki pride v igro, mora dati svoj kanček tistemu k uspehu. In zdaj še en delovni teden v Turčiji z novimi 3 tekmami proti Partizanu, proti Šahtjuru in proti Arhusu. Vstopa se v zaključno fazo.